Jaz bom kakšnih 10 minut porabil, zato da vam nasplošno predstavim, zakaj sem se odločil napisati to knjigo in kaj je nekaj njenih splošnih ugotovitev. Potem bosta sledila kolega s svojimi intervencijami in vprašanji. Potem na koncu pričakujem, da se bo med nami vsemi razvila razprava o konkretnejših stvarih, ki jih pišem v tej knjigi. Oba verjamem, da bosta in ostali v občinstvu našli tudi kakšne zmote in polemične točke, ki jih je treba razčistiti. Okay, za začetek v predgovoru jaz navajam, da sem se odločil napisati to knjigo predvsem iz enega splošnega razloga, in to je, da v Sloveniji o historični sociologiji ne pišemo veliko, sociologi in drugi družboslovci, ki so povezani s to vedo, a sploh pa ne pišemo o povezavi med historično sociologijo in mednarodnimi odnosi, dvema disciplinama, ki sta močno povezani na splošno in v tujini v zadnjih 20-30 let, tako historični sociologi kot teoretiki mednarodnih odnosov ravno delajo na sintezi, pa delni sintezi teh dveh disciplin. Izjeme seveda so, imamo prevod Denisa Smitha oziroma njegove knjige Vzpon historične sociologije, zelo dober učbeniški ali pa uvoden pregled historične sociologije in razvoja v tej poddisciplini v zadnjih desetletjih, in pa imamo avtorsko delo Vladimirja Benka z bolj perspektive teoretika mednarodnih odnosov z naslovom Sociologija mednarodnih odnosov, ki skuša tisto sintezo, ki sem jo prej omenil, vršiti. In to so dobre začetne točke, ampak nažalost je seveda to premalo za slovenski akademski prostor. Moramo več razvojev tukaj še narediti. No, imam pa tudi dva konkretnejša razloga, zaradi katerih sem se odločil napisati knjigo, in pri obeh bi lahko rekel, da gre za proces samoraščiščevanja. Moja prva knjiga, moj doktorat in moja druga knjiga, pa na vse zadnje zdaj ta tretja, ki nastaja, vse so rezultat mojega nezadovoljstva z lastnim študijem, tako formalnim kot neformalnim, lastnim študijem, ki mi ni dobro razjasnil, kaj so eni ključnih problemov ali pa tem orodij v sociologiji in povezanih disciplinah. In kjer pride na vrsto ta knjiga, je v točki modernosti. To je prvi konkretnejši razlog, zaradi katerega sem se odločil napisati knjigo, kaj je modernost, kaj je moderna družba, kaj so značilnosti, ki naredijo družbo v zadnjih 200 let, vsaj na Zahodu in vedno bolj tudi po celem svetu, za moderno. In pa seveda, zakaj se zgodi prehod v modernost. Tukaj imamo seveda klasične sociološke in tudi druge odgovore. Eden takšnih je Weberov proces, pa Weberov pojem racionalizacije, to je ta splošen, veliki globalni proces, za katerega Weber trdi, da deluje na vseh področjih družbe, tako ekonomskem, političnem kot kulturnem. Za njega se družba oziroma človeška zgodovina racionalizira in s tem pomika k točki modernosti, če oziroma ko na ekonomskem področju začne vznikati moderni kapitalizem, ko imamo razširjen in močno specializiran trg dela, ko je ekonomska racionalnost investicija za voljo ustvarjanja novih investicij, ne investicija za voljo luksuzne potrošnje in grajenja gradov ali pa podobnih palač in drugih neproduktivnih objektov ali pa storitev. Na političnem področju, pravi Weber, se družba racionalizira in torej postaja moderna, ko se začne razraščati državna birokracija, ko se državne funkcije specializirajo na mnogo vej, ko država dobi monopol nad sredstvi prisile, ko se vladarji, administrativno osebje, ločijo od administrativnih sredstev, ko lahko reče Miro Cerar in drugi vladari, da si ne lastijo Slovencev in slovenske države, ampak da zgolj službo upravljajo v državi, službo premijeja recimo, za razliko od Ludvika 14. ali pa Ludvika 16. ki sta zmožna reči, država, to sem jaz, in si dobesedno lastita vse Francoze oziroma vse ljudi, ki živijo na ozemlju francoskega kraljestva. In zadnja točka je kulturna. Za Webra se družba modernizira, postane racionalna, ko sekularnost in znanost izpodrineta vraževerje in religijo. Kot je verjetno jasno vsem, takšna definicija, tako vseobsegajoča definicija, totalna definicija modernosti ni najboljša iz vsaj dveh razlogov. Prvi je, da nobena družba v najbolj klasičnem obdobju modernosti, to je konec 18. začetek 19. stoletja, ni bila moderna v tem trojnem smislu.
Francija, recimo, ki se zdi, da je bila gotovo najbližje Weberovi podobi, ni bila niti ekonomsko, niti politično racionalna, mogoče je bila birokratizirana, ampak ni imela pa monopola na sredstvi prisile, ni imela razgibanja trga dela, ni imela kapitalizma, ni vladanje Ludvika, ni bilo neosebno, ampak zelo osebno, dinastično. Kulturno je pa res bila precej racionalizirana. Razsvetljenstvo, francoski razsvetljenci so odstirali pot oziroma so poskušali odstreti pot znanosti in razumu, tako da so dali za seboj vraževerje in religijo. Ampak na drugi strani imamo pa Anglijo, ki pa kulturno ni bila v tem času zelo racionalna, racionalizirana. No, vse zadnje simbolika aristokracije in monarha še danes v Angliji niso problematizirani in še vedno ustrajajo Angleži pri njih. Ekonomsko in politično pa seveda Anglija v 18. in 19. stoletju postane bolj racionalna, izpolnjuje te Weberove značilnosti ekonomske in politične modernosti. Tako da, kaj narediti s tem? Moramo nek nov pojem modernosti izumiti, ga diferencirati, mogoče govoriti o dveh modernostih, eni, ki jo posebla Anglija, eno, ki jo posebla Francija, mogoče še več modernosti, če se ozremo na vzhodni svet oziroma svet globalnega juga, ampak gotovo pa Weberova definicija ne bo prišla prav razen kot začetna izhodiščna točka. No, druga stvar, ki bi jo omenil pod tem prvim razlogom, zaradi katerega sem se odločil napisati knjigo, torej kaj zdaj z modernostjo, kaj je moderna družba, je pa, da ko enkrat imamo definicijo pravo, dobro, boljšo definicijo modernosti, moramo ugotoviti teoretsko, zakaj je smiselno, da grejo te značilnosti, ki jih izberemo skupaj. Recimo, zakaj je teoretsko smiselno reči, da ko imamo enkrat, če sledimo Weberu, kapitalistično ekonomijo in politično centralizacijo moči, zakaj bi to dvoje proizvedlo ali pa šlo skupaj z kulturno racionalizacijo, kulturno modernizacijo. Ne zdi se nobenega dobrega, da obstaja da ni nobenega dobrega teoretskega razloga. Tako da, ko bomo postavili eno definicijo, jaz eno predlagam v knjigi, definicijo modernosti, moramo znati ne samo reči, da gre par teh značilnosti skupaj, ampak da teoretsko logiko, teoretsko argumentacijo, zakaj grejo te stvari skupaj. Ma drugi razlog, konkretnejši razlog, zakaj sem knjigo napisal in deloma je povezan z prvim, je pa, da sem odkril ob študiju Webera, Marksa in Dirkema, pa tudi drugih klasikov, Ferdinand Tennis, recimo veliko krat spregledani klasik ali pa Georg Simmel, kar sem odkril je, da vsi ti avtori, čeprav so mi seveda v nekateri veliki zelo ljubi, sploh Marx in Weber, naredijo celo vrsto metodoloških napak, včasih bolj jasno, včasih manj jasno, v enih delih bolj intenzivno, v drugih manj, ampak celo vrsto metodoloških napak, ki jih sodobna znanstvena sociologija, historična sociologija ne sme storiti oziroma jih mora premostiti. V knjigi jih omenim par. Ena je metodološki internalizem, nekateri avtori rečejo temu tudi metodološki nacionalizem, čeprav obe stvari, oba izraza nista čist identična. Ideja tukaj je, da klasiki prevečkrat svojimi teorijami, če tudi ne svojimi empiričnimi raziskavami ali pa novinarskimi komentarji v primeru Marksa, prevečkrat predpostavljajo svojimi teorijami, da lahko razložimo družbene pojave tako, da pogledamo v eno družbo in se sklicujemo samo na njene lastnosti, na njej notranje lastnosti. Če dam primer, če bi hotel z klasično Marksovo teorijo zgodovine ali pa družbe razumeti oktobrsko revolucijo, bi moral pogledati, kaj se je v Rusiji leta 1917 dogajalo in iz tega deducirati, iz tega izpeljati razlago za oktobrsko revolucijo. Vemo pa seveda vsi, ki tukaj sedimo, da oktobrska revolucija ima tudi mnogo mednarodnih, geopolitičnih, meddružbenih vzrokov, med drugim to, da je bila Rusija, da je doživljala celo vrsto porazov leta 1917 v prvi svetovni vojni, ko se je borila za Avstro-Ogrsko in Nemčijo. Vprašanje tukaj je potem, kako teoretizirati to mednarodno, geopolitično razsežnost. Marksova teorija, jaz bi predlagal, ali pa Weberova in Dirkemova, tukaj ne pridejo prav, ker so metodološko internalistične. Druga taka metodološka napaka ali pa težava je to, čemu lahko rečemo premočrtni zgodovinski razvoj, oziroma premočrtno pojmovanje zgodovinskega razvoja. To najbolj jasno vidite pri Weberu in Marksu, ampak tudi pri Dirkemu. Ideja je dokaj enostavna. Marksova teorija zgodovine pa družbe pravi, da obstaja pet faz, preko katerih se je družba razvijala, od prvobitnega komunizma, lovsko-nabiralniških družb, prek sužne lastništva, mogoče azijskega produkcijskega načina, feudalizma, kapitalizma in na koncu, tako je on upal, oziroma mislil, da je to zgodovinska nujnost, socializma in komunizma. In bodite pozorni, ideja tukaj je, ne samo, da obstaja teh pet faz, ampak da se mora vsaka družba na poti svojega razvoja
podati skozi vseh pet faz. Nobenega preskakovanja ni. Skozi vseh pet faz moraš iti, ne moreš skočiti iz feudalizma k socializmu takoj. Tukaj je Marx zaznal napako in je v svojih poznih letih pred smrtjo si dopisoval z ruskimi socialisti, ki so ga spraševali, kaj to zdaj za njih pomeni. A to pomeni, da mora Rusija, ki je feudalna, leta 1880 najprej iti skozi kapitalizem, počakati, da se ugnezdi v nek kapitalizem, potem pa šele iti v socializem ali pa komunizem, kar so ti socialisti želeli. In njegov odgovor, novinarski oziroma dopisovalski odgovor, je bil, ne, lahko se, včasih se lahko preskoki zgodijo. Moja težava je, da tega ni teoretsko utemeljil. Zakaj se lahko preskoki zgodijo in kako teoretizirati to, da Rusija na koncu res preskoči celo fazo razvoja, to je kapitalistični razvoj in iz ansen režima takoj postane socialistična. No, zadnja takšna težava je to, čemu lahko rečemo evropocentrizem. Evropocentrizem pomeni tisoč stvari, skoraj vsak teoretik z evropocentrizmom misli nekaj svojega, ampak eden od pomenov je gotovo upravičen in mu podlegajo včasih bolj, včasih manj vsi klasiki, predvsem Marx in Weber, in to je, avtor je evropocentričen, če njegova teorija, spet puste njegove osebne nazore, če njegova teorija ostaja slepa za zunajevropske dejavnike, določitve, ko teoretizira ta teorija prehod v modernost, ali pa seveda, če predpostavlja sociologova teorija, da je nekaj na evropski kulturi, kar sega daleč v njene korenine in zgodovino, zaradi česar je evropska kultura posebej dobra, superiorna, dinamična in posebej tako naravnana, da bo prva proizvedla modernost. Slednje stori Weber, prvo stori Marx, čeprav spet treba je reči, sploh v luči kritik nekaterih manj pretanjenih postkolonialnih avtorjev, da Marx je bil eden izmed redkih, če ne celo edini, veliki mislec 19. stoletja, ki je bil zelo jasno proti kolonializmu, proti orientalizmu in ki ni bil eksotičen v odnosu do vzhoda, ni eksotiziral vzhodnjaških ljudstev oziroma ljudi iz globalnega juga. Ok, no in za razreševanje, jaz v tej knjigi skušam predlagati, za razreševanje teh metodoloških težav in za razvijanje sodobne historične sociologije, se moramo obrniti k mednarodnim odnosom in moramo začeti razmišljati, kako bomo teoretizirali mednarodne odnose na sociološki način, kako bomo, če se nekoliko romantično izrazim, upisali mednarodno vzročnost družbenega sveta v sociološke premise naše teorije. Prvi poskus ali pa tisto, k čemu se človek naravno obrne, ko začne o tem razmišljati, je gotovo drugi val historične sociologije. Ne vem, koliko veste, v drugem valu historične sociologije in te periodizacije so različne. Za ene avtorje so trije vali historične sociologije, za nekatere samo en. To ni pomembno. Kar jaz mislim z drugim valom historične sociologije, je delo predvsem neovebrovskih sociologov na koncu 70-ih, skozi 80-ta in tekom 90-ih let prejšnjega stoletja. Takšnih sociologov, kot so Anthony Giddens, Michael Mann, Walter Runciman, Teda Scott Spall, John Hall in mnogi drugi. Michael Mann še danes piše, oziroma je pravkar dokončal dva zvezka svoje res briljantne knjige The Social Sources of, The Sources of Social Power. Išla sta ta dva zvezka leta 2012, začel je pa pisati to veliko knjigo iz štirih zvezkov leta 1975, prvi zvezek je izšel 1986 in zadnja dva 20 let kasneje. No, kakorkoli že, človek se naravno obrne k tem avtorjem, ker so se zelo hitro začeli zavedati problemov internalizma in vseh ostalih težav, ki sem jih naštel, in so skušali mednarodno razsežnost upisati v svoje sociološke teorije, ukvarjali so se z vojnami, revolucijami, teda Scott Spall, briljantna sociologinja, ki je prva zares poskušala z marksistično-weberovske perspektive razumeti oktobrsko, kitajsko in francosko revolucijo. Giddens, zelo dober teoretik prve in druge svetovne vojne. No, ampak da skrajšam to dolgo pripoved, težava z omenjenimi avtorji je, da na vkljub njihovi briljantnosti oni predvsem vzamejo že obstoječe teorije iz discipline mednarodnih odnosov, predvsem realizem in neorealizem, in te analize postavijo ob bok svojim sociološkim analizam in ne naredijo integracije, ne strnejo obeh področji v enotno teorijo, tako znotraj družbenih kot zunaj družbenih ali pa meddružbenih, mednarodnih odnosov in praks. To je težavno, med drugim zato, ker tako realizem kot neorealizem nista najboljši paradigmi mednarodnih odnosov.
verjetno poznate nekaj težav teh dveh paradigem, realizem, ki je že preživeta, klasični politični realizem, preživeta paradigma, izpeljuje vojne iz naravne človeške nagnjenosti k nadvladi, domnevne naravne človeške agresivnosti, animus dominandi, mu včasih rečejo, teoretiki, kot je Hans Morgenthau, medtem ko neorealizem, neorealisti, ki se strinjajo, da je takšno izpeljevanje vojne iz človeške narave neupravičeno, poskušajo izpeljati vojne ne iz človeških naravnih značilnosti, ne iz človeških družbenih značilnosti, ampak iz strukture mednarodne skupnosti. Ti teoretiki rečejo, poglejte, mednarodna skupnost je anarhična, kar enostavno rečeno pomeni, da ni enega poglavitnega vrhovnega centra moči, ki lahko ostale disciplinira, kar je sicer v navadnih družbah, v posameznih družbah, v Sloveniji, Hrvaški, na Hrvaškem, v Nemčiji, imamo eno poglavitno vrhovno avtoriteto, ki je policist, sodnik, zakonodajalec in ki prepreči konflikte oziroma razsoja, če pride do konfliktov med nami, ki smo enaki, ki smo sicer med seboj, noben od nas ni ta avtoriteta, ampak na mednarodni ravni pa ni takšne avtoritete. Sistem, mednarodni sistem je sistem samopomoči. Suverene države so suverene države, nihče ne more dikterati, kaj počnejo. Tudi pomislite na mednarodno pravo, to so lepe besede, ampak mednarodno pravo ni zavezujoče. Pomislite na konflikt med Izraelom in Palestino. Mednarodno pravo je 20 let že jasno, kaj je tam narobe in kdo je v nelegalnem položaju, ampak mednarodno pravo nima te moči, ki jo ima narodno pravo, ki lahko pošle policiste in da dve konfliktni strani narazen. Samo predlaga lahko, to je bolj seznam lepih želja. No, kakorkoli, da ne bom preveč digresije naredil, moja poanta je samo ta, da drugi val historične sociologije, kakorkoli že obljublja, ne bo zares končna postaja našega projekta premoščanja metodoloških težav klasične sociologije. In se za konec obrnem k bolj pozitivnim pogledom in to je, kaj pa potem, kaj jaz v sociologiji predlagam ali samo problematiziram, kar že obstaja. Jaz mislim, da je najboljše izhodišče za sodobno razmišljanje o teh težavah projekt mednarodne historične sociologije. Schematično rečeno, če smo imeli na začetku ob rojstvu sociologije klasično sociologijo, pa potem tekom 20. stoletja historično sociologijo, se zdaj dogaja premik k mednarodni historični sociologiji, International Historical Sociology, kjer se spajajo v vidi iz historične sociologije in mednarodnih odnosov. To poteka od 90. let približno naprej. Zame sta ključni predvsem dve paradigmi v tej točki. To sta teorija neenakomernega in kombiniranega razvoja, ki jo razvijajo avtori kot so Justin Rosenberg, Alexander Anjevaz in podobni avtori. In pa na drugi strani še ena oblika marksistične, blago rečeno marksistične teorije, ki se ji včasih reče politični marksizem in je povezana z takšnimi avtori, kot sta Alan Maxims Wood, o kateri smo že govorili par mesecev nazaj na besedni postaji, in pa Robertom Brennerjem, Benom Teškejem, Hannesom Lacherjem in mnogimi drugimi. Jaz v knjigi predlagam, da obe teoriji, obe paradigmi, oba znanstvena raziskovalna programa ponujata veliko dobrih uvidov. Na koncu se bolj odločim za politični marksizem kot za teorijo neenakomernega in kombiniranega razvoja, čeprav vidim in se priklonim poskusom teh avtorjev, ki delajo v tej paradigmi, da bi razložili ne samo, zakaj se danes vojne dogajajo, zakaj so se v času feudalizma vojne dogajale in zakaj so bile bolj intenzivne kot so danes, to počnejo tudi politični marksisti, ampak teoretiki neenakomernega in kombiniranega razvoja so tako ambiciozni, da skušajo celo utemeljiti, zakaj so prve države nastale in zakaj so nujno morali nastati, oziroma zakaj jih je bilo nujno več, zakaj je bilo nemogoče v času neolitske revolucije, ko se lovci in nabiralniki pomaknejo k agrarni proizvodni in nenomadskemu življenju in se začnejo prve civilizacije. Zakaj je bilo nujno, da je bil takrat proto-meddržavni sistem že fragmentiran, da ni obstajal en globalni imperij, ampak je bilo mnogo malih političnih enot. Jaz ocenim v knjigi, da to ne uspe zares Rosenbergu in kolegom, pa vendar postavljajo prava vprašanja in deloma dobro odgovarjajo na svoja ambiciozna vprašanja. Tako da za res zaključek bi samo še to dodal, da jaz v knjigi prek
treh, zares treh večjih primerov s pomočjo teorije političnega marksizma skušam prikazati, kako bi izgledala, kako bi izgledali začetni orisi, moram biti seveda skromen, mednarodne historične sociologije. Ti trije primeri so feudalna geopolitika, zakaj vidimo takšno kronično, tako intenzivno vojskovanje v času feudalizma, ne pa tudi recimo v zadnjih stoletjih. Drugič, seveda, če damo na stran prvo in drugo svetovno vojno, ampak k temu še pridem, drugič v knjigi poskušam teoretsko, ne samo empirično, razložiti prehod v modernost, in zaenkrat rečemo samo temu kapitalizem, na celinski Evropi, Francija, Nemčija, Rusija in pa na Japonskem, za razliko od Anglije, kjer je slika precej jasna, vemo, zakaj se je v Angliji najprej kapitalizem razvil na koncu srednjega veka, vprašanje pa postane, zakaj se potem na celinski Evropi tako pozno šele kapitalizem skozi 19. stoletje razvije, ali pa zakaj se na Japonskem, kar naenkrat sredi 19. stoletja, kapitalizem po tisočletjih predkapitalističnih družb začne razvijati. No in pa tretji primer je prva svetovna vojna. V knjigi se ukvarjam z vzroki prve svetovne vojne in poskušam podati nekaj novih odgovorov. Ne novega zgodovinopisja, jaz nisem zgodovinar, ne novega zgodovinopisja, ampak novih socioloških teorij, zakaj se je prva svetovna vojna zgodila ravno takrat, kot se je, zakaj je izbruhnila med državami, med katerimi je izbruhnila in kako je povezana z imperializmom, z tekmo za Afriko, ki se je dogajal, oziroma dogajala v desetletjih pred njo, kako je povezana s protekcionizmom, ki tudi, s kateremu se tudi Evropa, razen Anglija, obrača, kako je povezana z gospodarsko krizo v zadnjih desetletjih 19. stoletja in mnogimi povezanimi pojavi. Ok, tukaj je z moje strani, da dobimo grob pregled knjige. Zdaj pa, Žiga, prosim, če ti nadaljuješ. Pozdravljam še z moje strani. Zdaj, namen mojega prispevka je povedati malo več o sodobni historični sociologiji, pač iz bolj sociološke strani. Zdaj, jaz sem, ko bom govoril o sodobni historični sociologiji, pač zdaj sem slučaj arbitrarno odločil za te tri, ki so najbolj moderne, se pravi te, ki je že ti bolj omenil, se pravi politični marksizem, UCD oziroma neenak in kombiniran razvoj in pa neobjevalska historična sociologija. Zdaj sem sicer najprej hodil nekaj še povedati o klasični, sam je že Tibor o tem povedal, tako da bom jaz to spustil, tako da bom začel pač kar iz sodobnih sociologijo, zakaj jaz mislim, da je pomembna, kaj lahko sociologija prinese v historično sodobno sociologijo. Se pravi, zelo splošno rečeno je, sodobna historična sociologija je pač odgovor oziroma kritika na razne teorije modernizacije, linearnega razvoja ali tendenc ali zakonov, zgodovinskih posploševanj in pa predvsem pač to, kar se pojavlja nekje v koncu 19. stoletja, pač prevlada kulture in psihologije nad politično ekonomijo. To je predvsem recimo pač kulturni apolitični obrat, ki se je zgodil nekje v 80-ih v družbenih znanostih, tudi tako v sociologiji kot tudi v historični sociologiji. Se pravi, kaj jaz mislim, da je razumevanje družbenega življenja mora biti istočasno sociološko in zgodovinsko. Se pravi, s tem mislim, to, da teoretiziranje osnovnih in ključnih sprememb v zgodovini se mora nanašati nazvati vsaj na neko obliko človeškega delovanja, če hočemo dobiti neko endogeno pa notranjo sliko pa prikaz vseh teh ključnih sprememb in revolucij, ki so se zgodile tokom zgodovine. In pa tako se tudi lahko izognemo ali mehanicističnemu determinizmu ali pa samo trditvi, da je zgodovina le preprosto razgrinjenje ali pa odvijanje pač potencijalo, ki so strukturno vedno že prisotne, tako v kulturi ali pa družbi. Zdaj, to v resnici omenim samo to, da pač historična sociologija mora identificirati in najti to, kar je in kvalitativno drugačno in tudi kvantitativno različno. Se pravi, smo se tukaj zelo na hitro vzeli dva pač najbolj šolska primera, to sta kapitalizem, feudalizem, pa Francija, pa Anglija pač v 18. stoletju. Zdaj, se pravi, kapitalizem ni samo drugačen od feudalizma, pa na podlagi recimo temu se menil kot je naprimer tendenca k širitvi produkcije, odvisnost od trga, od tržne konkurence. Sam kapitalizem je neprimerljiv s feudalizmom, zato ker so pač prav te njegove osnovne kategorije, se pravi tržna konkurenca in prakse značilne le za kapitalizem ali pa imajo zelo drugačen pomen in jih pač ne moremo prenašati. Se pravi, to pomeni, da če ko prepoznamo to razlikovanje, kot je naprimer v med angliškim in francoskim razvojem, kako je pač tudi Tibor govoril, prijemo do
ugotovite, da ne moremo govoriti o neki dvojni revoluciji v koncu 18. stoletja, se pravi, industrijska revolucija v Angliji in pa pač francoska revolucija, ki bi dala nek skupni enoten proces razvoja. Se pravi, samo to širjenje industrijskega kapitalizma, ki se razvija v Angliji, je najprej prevzela Francija, sicer počasi in postopno, da to pa še preostali del Evrope. Zelo hitro, v tem tudi, tudi piše Tibor proti koncu svoje knjige, ko govori o ekonomskem in teritorijalnem imperializmu in pač posledicah, ki jih je imel to za Evropo v 20. stoletju. Se pravi, so vesnici, ki veliko krat, ko se govori o moderni ali pa modernosti ali pa organizaciji, to v velik večini primerov to se vezdi pač je žargon, ker nič ne pove, ker se ali si primerja dve, se pravi Francijo in Anglijo, države v 18. stoletju, ki ste v polnoma različni, se pravi, ena je mogoče bolj ekonomsko moderna, druga je politično moderna, tako da jaz mislim, da modernosti lahko govorimo šele mogoče v zadnji nekaj desetletji, ko lahko govorimo pač o družbi, ki je tako kvalitativno kot kvantitativno drugačna od vseh ostalih družb človeške zgodovine, se pravi, to je kapitalizem oziroma kapitalistični produkcijski način, ki je edina popolna vezana stvar, skoraj še prisotna na celom svetu. Pa ni bilo še ničesar takega v človeški zgodovini, ki je bilo tako univerzalno, kot je kapitalizem, nažalost, v 20. stoletju. Se pravi, zdaj, če gremo nazaj malo k zgodovini in sociologiji, obe se sicer ukvarjata s človeškimi družbenimi praksami in njihovimi sposobnosti za načrtovanje ali pa nenačrtovanje spremembe, se pravi, njihovo zmožnost za ustvarjanje in produciranje dogodkov, revolucionarnih sprememb v obstoječih družbenih redih ali pa sprememb leteh. Prav tako bi me zanima ta paradoks reprodukcije družbenih struktur, to je način, kako se te družbene strukture velikokrat kažejo kot naravne ali nezgodovinske. Se pravi, če ne, pač zelo splošno rečeno, če ne stane vloga zgodovine, da denaturalizira sedanjost, je naloga sociologije, zdaj, pač aj to spreva, ne, drugo vprašanje, da pokaže na arbitrarnost pač obstoječih družbenih forem in hierarhij. Zdaj, kaj s tem mislim, pač, da pokaže, da to niso neke naravne nujnosti v unilinarnem razvoju družbe. Se pravi, pomembno združite te sociologije in zgodovine, kot pač jaz bi razumel sodobno historično sociologijo, je pač že to, da lahko prenese večjo analitično in razlagalno moč in teoretsko orodje. Se pravi, pri samem raziskovanju družbenih sprememb, pri prikazovanju na te iluzije in zmotne nujnosti, se pravi, nujnosti teh družbenih form, da so naravne, in pa zajeti analitične kategorije v historičnem kontekstu njihove produkcije in uporabnosti. Se pravi, verjetno še bolj pomembna stvar, ki jaz mislim, da je mora imeti historične studije, pa to, da sama pokaže na pomembnost teh študij za sedanjost. Se pravi, kaj so dolgoročne posledice teh razlik sprememb, revolucij, ki so se zgodile v zgodovini in kaj še ima to, kako to lahko vpliva na našo sedanjost. Se pravi, zdaj, kaj s tem mislim, pač to, da je sam predmet historične sociologije je pomembno za našo sedanjost ali na dva načine, spravo, ali kot način razumevanja pač naše zgodovine ali pa kot poskus osvoboditve od nje. Spravo, brez tega nekako ne moramo dobiti popolne slike naše pač tako lastne kot družbene situacije v sedanjosti. Se pravi, zelo enostavno, pač historična sociologija, jaz mislim, da predstavlja neko povezavo ali pa odnos med samo družbeno teorijo in zgodovinskimi spremembami. Se pravi, sodobna historična sociologija predstavlja pa te nove pristope k analizi zgodovinskih dogodkov. To so predvsem vprašanja, kot jih jaz razumem, epistemološka pa metodološka vprašanja, predvsem struktur delovanja in pa kontingence. Pač zelo nakratko in enostavno rečeno, pač historična sociologija mora iskati neke mehanizme, skozi katere se družbe spreminjajo in ali reproducirajo. Zdaj, za zaključek bi jaz sam še povedal, kaj vredno jih je več, ampak jaz mislim, da saj štiri vloge ali pa naloge, ki jih pač mora izvajati sociologija v historični sociologiji. Se pravi, prva je umestitev človeškega delovanja. Historično sociološka razlaga mora identificirati značilnosti delovanja in struktur v pristornosti, katerih so se zgodili večji ali manjši zgodovinski dogodki in spremembe, potem ontološko razumevanje družbenih struktur. Se pravi, s tem mislim, kako strukture omejujejo in omogočajo človeško delovanje, kako so strukture, na primer, utelešene v delovanju, ter v mislih posameznikov, posameznic, kakvi so mikrotemelji teh struktur in tako naprej.
potem metafizika družbene vzročnosti. Zdaj, ko se tako popozno šli, so v resnici to sam pač vzročna razlaga, ki odkriva enega ali več vzročnih mehanizmov, ki zelo enostavno povedano povezuje predhodno dejanje z drugimi ponavadi nenačrtovanimi izidi in posledicami. In ta zgodovinska nepredvidljivost, se pravi, dogodki spremembe so rezultat različnih konjunkcij vzročnosti, kjer ima vsak izmed njih svojo lastno notranjo nepredvidljivost. Zdaj, pač zelo enostavno, to še bolj bom povedal, to pomeni samo to, da zgodovina ni le enostavno odvijanje teorijskih premis ali pa vednosti in vednost v zgodovini ne izhaja iz enostavno deduktivnih posledic splošnih teorij družbenih znanosti. Pač, jaz mislim, da naloga zgodovine je najti posebnosti materialov, ki stojijo pred nami, se pravi to, kar raziskuje, pri tem pa lahko pomaga družbene znanosti, v našem veru sociologija, kot teorija ali pa teorije, ki lahko prepoznajo in identificirajo, oziroma se to poskušajo, pač te partikularne posebne vzročne mehanizme znotraj določenega napoznavanega zgodovinskega procesa ali spremembe. Ok, hvala, Žiga. Ksenija? Če jaz nekaj malega, o knjigi začela bom pa takole. Kadar jaz sama zaznam pri sebi pomankanje interesa za leposlovje, je to običajno znak, da sem prebrala eno dobro sociološko knjigo. In zadnje čase ne berem leposlovja. Ta knjiga je, najprej bom nekaj superlativov natrosla, potem se bomo pa tega lotili malo kritično, izjemno delo. Zgleda drobno besedilo, ampak ta skromnost je posledica racionalizacije tiska. Ne, droben tisk, sicer je pa razkošna, miselno, analitsko, zgodovinsko, skratka izjemen vir. Briljantna analiza, težko verjeti, da je naš kolega na začetku svojo raziskovalne poti, suveren, obračunava z avtori, ki so hkrati njegov vir in njegov teren, na katerem uvaja svoje modele. To, kar je povedal Žiga, se mi zdi zelo, zelo jasno, razvidno, skozi celotno branje. Knjiga se bere kot drama, sodna drama. Neke vrste, se pravi, obramba, ki razbija dokaze tožilstva. Jaz sem tako nekako si to predstavljala, ko sem se sprašala, zakaj ne morem nekaj brati. Knjiga se dejansko bere kot literarno besedilo in kar naenkrat je vse jasno. Konsekvence tega, ne, so pa dramatične za sociologijo, za sociologijo in za teorijo, marksistično teorijo, in to bi te rada v kratkem nagovoru izprašala. Zdaj bom jaz hudičev odvetnik in boš ti odgovarjal na moje vprašanje. Prvo, kar mogoče, če gremo že skozi prvo poglavje, se lotiš, skupaj sestaviš Marksa, Webra in Durkheima in akademsko, historična sociologija na nek način nastane v konfliktu med predvsem Webrom in Marksom. Zato je zelo pomembno, ameriška veja historične sociologije se skoraj izključno opre na Webra, ker so na nek način užaljeni, jezni, nezadovoljni za kontinentalno sociologijo in zgodovino pisanja, ki se opira na marksizem. Ne, se pravi, gre za neke vrste obračun z marksistično vejo v sociologiji, zato je tako zelo močna in se oprejo na Webra. Thompson, Nipi Thompson, britanska sociologija se mi zdi lepo združi Webra in Marksa, se pravi Thompson pripelje noter moralne aspekte, moralno ekonomijo, ampak seveda ne opusti analize produkcijskih odnosov in režimov izkoriščenja. Se pravi, to je prvo, kar je na nek način morda pomembno izhodišče za vprašanje, moje prvo vprašanje. Ne? Če se mi lotevamo rekonceptualizacije, teorij modernosti, ki temeljijo na Webru in do določene mere na Durkheimu, kjer je mejnik racionalizacija. Kakšne so konsekvence tega za marksizem? Ker tvoja delitev, tvoja periodizacija sedaj razpade na dva velika, ne, epistemska teritorija, da tako rečem. Eno je predkapitalistična družba, drugo je kapitalistična družba. In če zdaj odpeljamo sporednice z Webrom, ne, imamo predmoderno ali tradicionalno, imamo moderno družbo in potem imamo seveda sodobno teorijo, ki pravi, smo v postmoderni družbi. Se pravi, kaj bi si Marks o tem mislil, ne, ki je razvijal teorijo družbenih formacij, ne, kot pravzaprav neko kompleksno, zgodovinsko, bi rekla, transzgodovinsko, ne,
zgodbo z prepleti, tudi on sam ni nikoli govoril o čistih formah, čistem kapitalizmu, čistem feudalizmu, ne? Ampak vendarle je teh pet njegovih formacij zmanjšalo, po mojem, ne, pomen kapitalizma, ker mu je seveda omogočil, da je rekel, kapitalizem je samo prehodna faza in gremo naprej, čakamo na naslednjo formacijo. Ne. Če pa ti vse skupaj skoncentriraš okrog kapitalizma, kar funkcionira briljantno, ko delaš študije primera v svoji knjigi. Ampak epistemsko, ne, razmišljamo naprej. Se pravi, če bomo prevzeli to periodizacijo, ali pomeni, da je pravzaprav vsa zgodovina, ne, človeške družbe, odvisna od tega, kako bomo teoretizirali kapitalizem, ne, potem smo na nek način obsojeni na to, da gremo v postkapitalistično obdobje in bo to postkapitalistično obdobje na nek način predeterminirano, ali ne vem, nekako v eni odvisnosti, ki ne bo revolucionarna, ki ne bo omogočila revolucionarnega preobrata. Pravi, kaj to pomeni za revolucijo, za teorijo revolucije oziroma družbene spremembe? Prvo vprašanje, me samo zanima, skratka, ali je tvoja periodizacija sprejemljiva za Marksa, za Webra zagotovo. Hkrati bi samo upozorila, Weber sam seveda je razvil to svojo zgodbo o racionalizaciji, potem imaš neo-Webrovce, ki povedo, da je seveda pozabil, da je pravzaprav Anglija v času, Nemčija v času protestantizma, ne, seveda, začenjala za tem racionalnim duhom, ampak hkrati se je krepil romantični duh. Ne? Če sporejamo Francijo in Nemčijo, to, kar je Žiga prej omeni kulturno, ne? Pravzaprav zelo v neenakomernem razvoju, Nemčija je bila romantična v času, ko je bila Francija razsvetljenska. Ne? Tudi če ustrajamo pri idealno tipskih razlagah, pravzaprav so te zgodbe na nek način že pri samih klasikih na nek način nedoročen, mislim, da se to lepo opredelil. Spravi, prvo vprašanje je to. Periodizacija, kaj se zgodi s teorijo družbene formacije? Ali je to lahko nadomeščeno na ta način? Naslednje vprašanje je mednarodni odnosi. Ne? Mednarodni odnosi običajno povezujemo z neko politološko paradigmo, ki se razvije prehod 19. 20. stoletje z novimi mednarodnimi konteksti geopolitične organizacije odnosov med državami. Ne? Se pravi, izhodišče so nacionalne države oziroma nastajajoče moderne nacionalne države. Če ti vrneš v historično sociologijo mednarodne odnose, ali si vrnil nas nazaj na začetek 20. stoletja ali pa tam nekje do srede 20. stoletja, ki razmišljamo o akterjih geopolitike, ki so nacionalne države, hkrati pa danes govorimo, da smo v fazi postnacionalne države, postdemokracije, postdržavljanstva, skratka, nič več ni modernega in države so zagotovo zgubile suverenost nad nasiljem. In to je pod vprašanje, ali je res z vidika mapiranja vojnih konfliktov danes, ne, stanje drastično drugačno, ravno zato, ker je prišlo do razdelitve med politiko in oblastjo. Ali bi moral tudi portretu vojne dati nek historični profil? Ker Sirija najverjetneje, ne, je vojno prizorišče, ki je deteritorializirano na način, kot je kolonialna ali pa postkolonialna oblast ateritorialna, ne vem, če je deteritorializirana, ampak je ateritorialna, skratka, težko jo lociraš, ampak vendarle se mi zdi, da pravzaprav pri teh premikih, zato se zelo veselim tvoje tretje knjige, ko bom videla, kako boš makro in mikro zgodbe pripeljal skupaj, pri teh premikih se mi zdi, da pri vprašanju vojne pozabiš na zgodovinsko, historično, sociološko perspektivo. Vprašanje, skratka, ali je mednarodna prava paradigma. Če pravimo, da se danes pravzaprav oblast zagotovo ni, politična oblast zagotovo ni v rokah Mira Cerarja, ne si še tako verjame samim v sebi, da je on tisti, ne, ki je v naši službi. Ne. Skratka, to je, smo že onkraj te moderne fantazme vladanja, no, kjer je vladar profesionalni politik, se pravi profesionalni politik, ne, oziroma je politika poklic, ne, kot pravi Weber. Aj, za dosto vprašanje, da ste tudi publika najverjetneje že odgovorila. Se pravi, mednarodno
periodizacija. Družbene formacije. Družbene formacije. Center. Ja, potem imamo tukaj že cel... Sem zelo zade nadaljujemo. Mogoče... Sem zelo zade nadaljujemo in počasno mogoče, če je, če je med publiko še kaj ja. Sociologov, ki so morda bolj weberjansko prosvetljeni, ali pa Durkheim, ne zanimivo, ki je spregledan, ne, je manj nacionalista, ne, kot, kot Weber, Marx, ne vem, če je metodološki nacionalizem, ne, to je nekaj, kar ste se spomnila Giddens in Beck, veš, in se mi zdi, da to je pravzaprav mal morda problematično za Marxa, ne bi rekla, in da, da je bil nacionalist, ker ne nazadnje komunistični manifest ne nagovarja proletarce vseh dežel. Ne. Tako da se mi zdi, da je tukaj transnacionalna perspektiva zelo prisotna, da ne govorimo o Leninu. Ok, potem pa predlagam, da kakšno vprašanje, kratko vprašanje pa komentarji iz publike dobimo, če je kakšno, pa bom potem na vse to poskušal odgovoriti, pa nadaljujemo tako s tabo, kot še s kom iz publike. A, se še kdo spomnil kaj, kar gre skupaj z vsemi temi vprašanji in, in bi dodatno rad prebil kakšno poanto? Potem pa bom začel odgovarjati oziroma komentirati, se bo že na tudi na to odzvala, pa nadaljujemo vsi skupaj. Ok, najprej za začetek. Naj poudarim, da, in mogoče nisem bil dovolj jasen v knjigi, čeprav je zame, ko se ukvarjam z 18. pa 19. stoletjem kapitalizem zelo pomemben ali pa kapitalistični lastninski odnosi in na koncu jaz celo naredim trditev, da kljub temu, da ne moramo prve svetovne vojne izpeljati, kot bi jo hotla Lenin ali pa Buharin iz kapitalizma, ali pa kot danes Alex Kalinikos, sodobni marksisti recimo ustrajajo, da danes ne samo, da ne živimo v času globalizacije, kjer se vojne vsaj na zahodu umirjajo, je več integracije, več trgovanja, več povezovanja, ne samo, da ne živimo v času globalizacije, Kalinikos in kolegi ustrajajo, da danes bolj kot kadarkoli prej, bolj kot v času hladne vojne, smo živimo v dobi imperializma in se vračamo k temu, čemu, kar se je dogajalo pred prvo svetovno vojno. In jaz se s tem ne strinjam in kritiziram to, ker kapitalizem, kakorkoli ima veliko slabih lastnosti, ena, ki jo skušamo v knjigi pokazati, je ta, da s tem, ko ustvari intenzivno gospodarsko rast, s tem, ko loči politično od ekonomije, s tem, ko omogoči, da črpajo izkoriščevalci presežek na zunaj ekonomski način, zmanjša verjetnost, ne odpravi, ampak zmanjša verjetnost vojskovanja. In potem se takoj človek vpraša, kaj pa prva pa druga svetovna vojna, kar jaz razložim kot stik med kapitalističnimi in predkapitalističnimi družbami, ampak danes, ko pa ni reč predkapitalističnih družb, se pa zdi, da je, jaz bi to hotel reči in Kalinikos bi me kregu, da je vojna zelo malo verjetna, svetovna vojna. Tukaj je mnogo drugih dejavnikov, kakšni konflikti pa nastajajo potem zaradi gospodarskih kriz, pa migrantskih kriz, ki so deloma posledica teh, pa globalno segrevanje, ki bo mogoče migrantske vojne ustvarilo, pa vojne, se strinjam, zadeva je zelo zapletena, ampak kapitalizem sam po sebi, če lahko iz njega deduktivno izpeljamo tendenco k vojni, kar tredi Kalinikos, jaz mislim, da ne moramo. Tako da kapitalizem, kukaj je zame pomemben in ga dajem v središče svoje analize, nočem pretiravati njegove pomembnosti in se strinjam s tvojim očitkom oziroma naklonjeno kritiko, da je lahko premočna osredotočenost na kapitalizem master concept, ki bo razložil vse, zelo nevarna. Deloma zaradi tega, ker se zdi, da potem cela zgodovina nekak se odvija samo zato, da bomo prišli v kapitalizmu in kaj se potem, kot si rekla, vprašanje revolucije, da sploh hit naprej. Deloma pa zato, ker je analitično narobe, kot vemo z zmotami ortodoksnega pojma baze in nadstavbe, analitično je sumljivo za sociologa, da skuša vse družbeno ali pa skoraj vse družbeno z enim pojmom razložiti. Ne? No se zadnje zato jaz problematiziram Webra in racionalizacijo, ker Weber in Webrovci, kakor se oddalijo od Marksa in njegovega redukcionizma z bazo in nadstavbo, s svojim pojmom racionalizacije na nek način ponovno ustvarijo model baze nadstavbe, ker je vse potem z enim baznim pojmom racionalizacije določeno. Racionalizacija spremeni ekonomijo, kulturo in politiko. Najbolj vulgarni marksisti ne bi upal tako močne trditve narediti. Potem naprej, samo na hiter, glede teorije družbene informacije, verjetno je to nekaterim tukaj nekoliko ezoterično ali pa obskurno, kaj točno je mišljeno za teorijo družbene informacije, ampak za sociologijo je pomembno, to je, vsaj kakor sem tega jaz razumel, pojem ali pa orodje, ki ga Althusser
predstavi za to, da bi, dobi ga seveda od Marksa, ampak predstavi za to, da bi, da bi lahko razumel družbe, v katerih je več produkcijskih načinov naenkrat in tisti, ki je vladajoči, tisti pač ima največji vpliv na družbeno formacijo, ampak ideja je, da sta družbena formacija je skupek mnogo produkcijskih načinov. Kakšen je moj odnos do tega? Jaz mislim, da je to čist legitimen pojem, res je, da ga jaz ne uporabljam v knjigi, in da se mogoče v tem vidiku na malo visoki ravni abstrakcije, verjetno bi ti hotla reči, ok, lej, ko analiziraš 20. ali pa 19. stoletje in govoriš o tem, da je Anglija kapitalistična, a ti ne bi pojem družbenih formacij pomagal pri tem, da se zavedaš, da ni samo kapitalistična, da so to druge, drugi manjši produkcijski načini v njej, verjetno, ampak bi hotel reči, da za namen, ki sem ga tukaj imel, ki je zelo splošen, ne bi nujno toliko to prišlo prav, ali pa ni toliko velika napaka, da se nisem s tem ukvarjal, ampak hvala, da si me spomnil, to je gotovo pomemben pojem, ki bi ga prosil. Če lahko samo interveniram, ja, se mi zdi, da v bistvu družbena formacija omogoča, ne, da ohranjaš paradigmo multiplih modernosti, to, kar dela govora Terborn. Ne? On je v bistvu, ne, sociolog, ki pač gre proti Weberu, gre proti teoriji modernizacije, linearnega razvoja in tako naprej, in vzame svetovno perspektivo, ne, modernizacijskih procesov in na nek način v tem smislu razprši, ne, to osnovno vodilo, ne, da pač modernizacija je tisto, kar se je zgodilo na evropskih tleh, ne, in potem se počas širi v druge sfere. Ne. Odlična knjiga, ki prihaja zdaj tudi v aranžmaju založbe, prevod Meja kot metoda, ne, se zelo intenzivno ukvarja z južnoazijsko, vzhodnoazijsko situacijo, kapitalistično situacijo. Ne, in tam se divje stvari, ne, kar se tiče teorije modernizacije, dogaja zanimiva za sociologe. Tako da v tem smislu se mi zdi, da je družbena formacija lahko koristna, ker na nek način, ne, ta neenakomeren razvoj dodatno, pa in kontingenčnost, ne, to, kar je živo omenil, ne, na nek način dodatno razbremeniti hude, ne, mono nomenklature, ne, ki je vezana samo na en produkcijski način. Ok, to preprosto sprejmem, zaradi tega, ker tudi mislim, če pogledamo, kaj delajo politični marksisti, ki tudi analizirajo Turčijo in tudi analizirajo Kitajsko, Japonsko in stalno kaže, kako so kapitalizmi v teh družbah drugačni od evropskih, zdi se, da uporabljam tudi jaz pojem družbene formacije, sam rečemo, ne, tako, s tem, da ko mogoče združujem več lastninskih odnosov, pridemo do istega sklepa, da preprosto vzamem na znanje to, kar si rekla. No, potem pa zadnja stvar, da nekaj dolgo govoril, kar se mi zdi zelo produktivna s tvoje strani, je globalizacija in kaj je z mednarodnimi odnosi, to, kar si ti prej rekla, za koga, ki mogoče je spregledal, je, da mednarodni odnosi in realizem in neorealizem različne paradigme vse obstajajo in delujejo, samo če je res svet razdeljen na mnogo suverenih držav, ki so v stanju mednarodne anarhije. In to je bilo po Vestfalskem sporazumu, po letu 1648 in to je bilo pred začetkom prve svetovne vojne. Kaj pa danes, je tvoje vprašanje, ko se zdi, tudi če ne verjamemo najbolj radikalnim globalizacijskim teoretikom, da je skrhana moč suverenih držav, da imamo nadnacionalne entitete, tako nadnacionalna podjetja, ki niso več pričvrščena na katero od nacionalnih držav, kot tudi nadnacionalne entitete v smislu Evropske unije in ostalih, kaj pa zdaj, kako pa je z mednarodni odnosi tukaj. Če je res, kar pravijo najbolj radikalni globalizacijski teoretiki, da se ne Greenheart, da se približujemo imperiju, globalnemu imperiju in da praktično ni več nacionalnih meja in da politična moč prebiva samo v recimo rokah, ona da bi rekla, globalnega kapitalističnega razreda, nekateri drugi bi rekli v Washingtonu, tako. Če je to res, potem se mi zdi, da marsikaj od mednarodnih odnosov odpade, ampak potem to ni težava, ker ne rabimo več, ni več vprašanje, kakšna je mednarodna vzročnost. Namreč mednarodni odnosi in njihove teorije, jaz mislim, da pridejo prav, oziroma postavljajo uganko sociologom, samo v svetu, ki je dejansko mednaroden. Če svet ni več mednaroden, če imamo en velik ameriški ali pa kitajski globalni imperij, ok, potem odpade nekaj od tega, kar sem jaz rekel, ampak odpade zato, ker se je resničnost na tak način spremenila, da ne rabimo več teh pojmov. No, ampak tukaj bi pa hotel deloma vrniti kritično noto in te vprašati ali pa kanček polemizirati s tabo, da jaz sem mogoče manj naklonjen, manj sprejemam te globalizacijske teorije kot jih ti, tukaj te v bistvu bolj sprašujem,
Jaz namreč v Mariboru poučujem pri predmetu sociološki vidiki globalizacije in tam gremo skozi Beka, Baumana, Negrija, Harta, Giddensa in ostale. In te, ki se jim pravi hiperglobalisti, v bistvu spodbijamo, tako da pokažemo, da obstaja mnogo značilnosti danes, ki kažejo, da čeprav je moč nacionalnih držav skrhana, manjša kot je bila nekoč, vendar le ni popolnoma odpravljena. Med drugim, Evropska unija, v Evropski uniji se samo na višji ravni podvojijo nacionalne neenakosti, ki obstajajo na ravni narodov. Namreč, kdo je najmočnejši v Evropski uniji, gotovo ni Slovenija enakovreden partner in nima enake moči kot Nemčija ali pa Francija. In enako, recimo, kdo da največ denarja, kdo najbolj prispeva k proračunu Evropske unije, ja, Slovenija gotovo ne. In tisti, ki največ prispeva, ima tudi večjo možnost oziroma več reprezentantov, več je ljudi, ki zastopajo posamezne države v Evropski uniji. Tako da jaz sem nekoliko sumničal do ideje, da nacionalna država razpada in da politična moč ni več centralizirana. Manj je centralizirana, ampak da je zdaj moč razkropljena povsod, jaz sem nekoliko skeptičen. In če je prav, da sem skeptičen, potem mislim, da pridejo nekateri v vidi mednarodnih odnosov vse en prav. Moja referenca nista ne Beck, ne Giddens, predavam jih po službeni dolžnosti. Z njima polemiziram v prvi knjigi Zemljevidi umestnosti, z Beckom in Grandejem polemiziram v zadnji knjigi Periferna Evropa in polemiziram z Janom Zielonko, ki govori o Evropi kot imperiju. Skratka, ne kupim ideje, da je Evropa imperialna tvorba, tudi če gre za kozmopolitsko tvorbo oziroma postnacionalno, ne. Moja referenca je Saskia Sassen, ki povezuje oblast z novimi paradigmami teritorija, govori o protiglobalizaciji, offshore teritorijih, skratka, oblast, nacionalna, bi rekla, nacionalna oblast je zagotovo izgubila svoj center. Uh-huh. Ne? Ti ne moreš iti v Ljubljano in določiti, ne? Od tukaj tečejo, ja, ne? Ja. Teče moč, ti v Wall Street ni več ta teritorij. Ne? Skratka, organizira se drugače. Ne? Uh-huh. Tukaj mislim, da sta Negri in Hart kljub temu, da sta ne bila deležna veliko kritik s to idejo multitude in tega imperija in mreženja, vendar le prva pokazala, da pravzaprav je zelo težko, da je zato pravzaprav revolucija nemogoča, tako ne veš, ne, kam obrniti gnil. Ne. Ampak v bistvu se mi zdi, da je pa vendar le potrebno pogledati te nove odnose med oblastjo. In mislim, da mogoče kot referenca za tvojo naslednjo knjigo, Saskia Sassen 2006, teritorij, oblast, mesto, mislim, da je naslov knjige, zelo intenzivno posveča pozornost prehodu srednjeveškega v kapitalistično oziroma v mesto v modernem pomenu besede. Kako se tam razporejo teritorialne odnosi, pravice in tako naprej, se mi zdi, da je tak transgodovinski pogled tudi na prostor in teritorialnost oblasti mogoče omogoča potem tudi lahko danes mednarodno paradigmo, jaz bi mogoče ne rekla postnacionalna, morda bolj transnacionalna, ne? Ker, okay. Ker je v bistvu mreženje, ki je prečno. Ne? To veli tako za oblast kot za upor. Ok, to sprejmem, pa bi se potem odzval tako, da bi rekel, da kljub temu, da sprejmem, vendarle pa v 18. in 19. stoletju pa je Vestfalski mednarodni sistem. Absolutno, zdaj smo no, še ena še en izraz post Vestfalska država. Ne? Se pravi, je nek izziv. Ne? Okay. Kar pomeni, ne, če imam tukaj cel seznam vprašanj, da je to res knjiga, ki pravzaprav sili k pogovoru, k dialogu, ne, dobro bi bilo imeti avtorja v neki virtualni obliki ob sebi, ne, da ga sproti izprašaš, takole zgledajo moji zapiski, ne, z papirčki. Ampak sem zato, da nadaljujemo, če potiskaš in mi preveč dolgočasena. Z desetkanjem vse teorije, ampak kakšnih 15 minut gotovo še lahko govorimo. Če ima kdo kakšno vprašanje ali pa komentar, prosim, se aktivirajte zdaj. Kolegica, pa potem še vidimo, koliko časa ostane, pa nadaljujemo, če se bo dalje. Mi smo tu s te vrste študentje mednarodnih odnosov, pa ravno zdaj, ko smo se pogovarjali o teorijah mednarodnih odnosov. Sam to, zakaj ste pa prišli?
Torej, če sem prav razumel, vi ste študenti mednarodnih odnosov iz FDV, kar mi je zelo ljubo. Kako to, da ste, kdo vam je sporočil, da to, zakaj bi hotel sociologa poslušati neumno govoriti o mednarodnih odnosov? To se pa mogoče lahko gospodu predsedniku državnega zbora zahvalite. Nam je vaš predlagal. Se res, Milan je prebral mojo knjigo, po moje zato, ker se ukvarjam v njej s kritičnim realizmom, on je pa doktorat iz tega napisal in je, aha, se lahko jaz to obliži tebe presediti. Ok, se opravičujem. Prosim, zelo vesel sem, da ste prišli. Hvala, Milan. Postavite vprašanje. Ne, čisto eno vprašanje, pa zdaj ne vem, mogoče sem jaz, oziroma smo mi to narobe razumeli, ampak vi govorite, da se teorija mednarodnih odnosov nasplošno ukvarja samo z meddržavnimi odnosi, torej da so države osrednji oziroma edini celo subjekt, akter. Mislim, če sem narobe razumela, pa se v bistvu že tukaj vprašanje zaključuje. Aha. Pa ne, zelo na kratko odgovorim, da ne bom vas vsem preveč mineril, še preden vprašanje postavite. Jaz sem hotel samo reči, in v knjigi to bolj podrobno naredim, da en način, kako lahko sociolog, ki se sooča z razlago, zakaj se je zgodila kitajska ali pa oktobrska revolucija, kako lahko sociolog začne teoretizirati mednarodne geopolitične pritiske, ki so prihajali iz drugih držav v Rusijo ali pa Kitajsko, prva svetovna vojna je bila v obeh primerih zelo pomembna, sociolog lahko to, prva stvar, na katero pomislili, je, da lahko to teoretizira tako, da gre v disciplino mednarodnih odnosov in si tam sposodi konstruktivizem, realizem, neorealizem, angleško šolo, karkoli in iz tam mogoče potegne neki orodi, ki jih sociologi nimajo. In moj odziv na to je bil, da je to gotovo dobra strategija, ampak da realizem in neorealizem recimo ne bosta prišla prav, če kritike obeh držijo. Mogoče potem pridejo prav še konstruktivizem in vse druge šole, pa vendar bi se zdelo, da sociolog in teoretik mednarodnih odnosov bosta bolj produktivno sodelovala, če skupaj oba razvijata enotno teorijo, ki bo skušala razumeti družbene pojave, tako da bo udelala vase, tako tisto, kar prihaja iz družb samih, iznotraj družb, s čimer so se sociologi ukvarjali, kot tisto, kar prihaja iz v narekovajih mednarodne skupnosti, iz dejstva, da obstaja mnogo držav ali pa mnogo družb. Nisem pa hotel implicirati, da teoretiki mednarodnih odnosov ne znajo nič drugega reči kot to, zakaj se vojne dogajajo ali pa diplomatski odnosi, če to deloma. Ok. Ja, se upravičujem, če sem prehiter govoril prej in tako naivno poskušal IR teori dati na stran, ni bil moj namen, nikakor ne. Še kaj? Ne, pa imamo še kakšnih 10 ali 15 minut, da še kaj neumnega rečeva o mednarodnih odnosih. Ne, mednarodni odnosi ne, ampak mogoče, če lahko malo skriješ, če pišeš tretjo knjigo, ne? Historična sociologija, mislim, da je Žiga tam nekje vmes zelo lepo podal definicijo opremi teoretske modele z zgodovinskim dogajanjem. Ne? Ali pa obratno, zgodovinsko dogajanje prevede v teoretski model ali pa mu da legitimnost. Ne? Osnovni problem seveda je pri historični, po moje historični sociologiji, kdo so akteri, ne? Oziroma teorija subjekta. Ko govoriš o kolonializmu, ne? Praviš, da seveda v prvi fazi je ta kolonializem teritorijalen, potem postane ateritorijalen, oziroma ne potrebuješ več neposredne prisotnosti oblasti. Ne? In to povežeš seveda s tvojim, bi rekla, ne, modelom kapitalističnega napredovanja, ne, v sferi produkcije. Ne? Ampak, če pogledamo pa teorijo subjekta, marksistično teorijo subjekta, ne, ki recimo v zadnjem času nastaja v povezavi z neoliberalno subjektivacijo, ne, je pa jasno, da je pravzaprav ne, ta vladanje ali vladljivost, governmentality, ne, po Foucaultu, pravzaprav zelo, zelo odvisna od te prve faze, ne, da je nekje prisotna teritorijalno, da skozi administracijo, skozi racionalizacijo ne ustvari ne, neko biopolitično maso ne, delovne sile, ki bo potem seveda v naslednji fazi, ko se kolonialna oblast umakne, ne, lahko funkcionirala oziroma se reproducirala kar sama. Ne. Zdaj, prevedu si Čibarja. Ne. Mislim, da je Čibar zelo lepo v tej svoji knjigi opravil z kritiki, ne, češ da marksizem ne uspe ne, vstopiti v lokalna okolja, v kulturne prakse, tradicije in tako naprej. Ne.
Zanima me, kje zdaj v tej schemah, ne, predkapitalistično, kapitalistično, ne, bo subjekt. Ne. Ker v bistvu subjekt v tvoji, v tej knjigi, ne, pa nastopa samo v tej vlogi eksistencialnega, ne, skor da ontološko, ne, ali pa fantomsko, ne, kje nastopa kot nosilec ne, nekih funkcij, ki jih opravlja vizavi, ne, kapitalistu, ampak v bistvu zato, da preživi on sam. Ne? Se pravi, neke vrste, ta bi rekli, skor da fizična eksistenca, ne? Na, vsaj na način fizične eksistence. Ne? Tako da me zanima, kaj bo mikro raven, ko bo šel v naslednjo knjigo? Kje bo? Ali boš imel teorijo subjekta? Ja, ja, bom, ampak, in tukaj bo mogoče najbolj kontroverzen del tega pogovora, jaz mislim, da za sociolog, nekaj ozadja za kolege iz mednarodnih odnosov, sociologi, ko razlagajo družbene pojave, morajo, saj jaz mislim, da je to najboljša schema za enkrat, na kratko, morajo najdeti korelacijo med statistiko ali brez statistike, med dvema družbenima makropojavoma, recimo med uvedbo UTD-ja in njegovimi morebitnimi posledicami, to, da se proračun zmanjša, ali pa to, da, življenje, da ljudje bolj živijo. Ali pa recimo makropojav A bi lahko bil prva svetovna vojna, ki uniči državo, kot je Rusija, lakota in pa padec morale v vojski. Pojav B, ki naj bi sledil iz tega pojava A, je oktobrska revolucija. No in sociolog, ko najde takšne pojave, povezanost med dvema pojavoma ali pa več pojavi, more razložiti to, kaj se, kar se dogaja na makro ravni, tako da gre prek mikro ravni akterja, subjekta in razloži tri točke ali pa tri vzročne puščice. Prvi bi lahko rekel situacijski mehanizmi ali pa mehanizem situacije in ta pove, kako ljudje v kontekstu pojava A, recimo, če samo zadnjega vzamem, v kontekstu stradanja, množičnega stradanja na ruskem podeželju, propada državnega represivnega aparata in padca morale v vojski, kakšna so prepričanja, priložnosti, motivacije, interesi, čustva in tako naprej teh ljudi, kako situacija vpliva na njih. Potem druga stvar, ki jo mora sociolog razložiti, je, kako ta takšna situacija, prepričanje, motivi, cilji akterjev, subjektov, kako vplivajo na njihovo dejansko delovanje. Kako bo ravnal kmet, ki že dve leti strada na ruskem podeželju in zdaj sliši novice, da se državni aparat, ki mu poveljuje Kerenski, da se drobi in da je, človek bi lahko rekel, se zgodilo okno priložnosti za revolucionarni preobrat. Kako bo dejansko ravnal? Ne bo vsak kmet se odzval na te svoje interese ali pa motivacije, tako da bo dejansko revolucionar. Ne? To je druga stvar, ki jo mora razložiti, temu bi lahko rekli akcijski mehanizmi, mehanizem delovanja. In pa tretja stvar, da pridemo nazaj na makro, je sociolog mora znati razložiti, kaj so mehanizmi, da, ki opišejo, razložijo, kako ko mnogo posameznikov, mnogo subjektov deluje na določen način, recimo kmetje na podeželju leta 1917 v Rusiji začnejo sežigati dvorce zemljiških gospodov svojih, kako teh mnogo mikrodejanj se agregira nazaj na makro raven in povzroči ta naš pojav A, ki smo ga prerekli, recimo oktobrsko revolucijo. Včasih se to, kot je Žiga preomenil, zgodi nenačrtovano, včasih načrtovano, včasih zgolj to, kar ljudje delujejo na tako kot delujejo na mikroravni, tako se preslika v večjem številu na makro, včasih so pa nenačrtovane posledice, nehoteni učinki. No in teorija subjekta, teorija akterja je tisto, kar odgovarja na mnogo od teh vprašanj. In jaz nisem najbolj navdušen nad teorijami subjekta, kot so Lacanova ali pa Lacanovska ali pa Foucaultova in Foucaultovska, ker mislim, da so zelo in mogoče samo nisem dovolj še takšnih avtorjev prebral, ampak kot so običajno predstavljene, so zelo obskurne, nerigorozne in ne da, velik trditev naredijo glede konkretnih primerov, ne dajo ti pa abstraktnih orodij, ki ti bojo pomagali prenašati ta domnevna orodja iz situacije v situacijo. Tudi jaz se bolj nagibam, kar bo mogoče zvenel zelo kontroverzno, ampak obljubim, da ni to, kot se sliš, jaz se bolj nagibam k dvema, v tej knjigi bom tudi o tem pisal, k dvema izbirama. Eno je široka, ne oska, široka teorija racionalne izbire, kar nikakor ne pomeni sebični maksimator koristi homo economicus, ampak nekaj takšnega, kot je Raymond Boudon, za tiste verjetno ni večina tukaj, ki bi jim bil znan, ampak Raymond Boudon, Jon Elster, to so
dosti rahločutni sociologi, filozofi, psihologi, ki so začeli tako, da so sprejeli osko teorijo racionalne izbire in so naivno razmišljali o družbenih pojavih kot ekonomisti, o ekonomskih pojavih razmišljali, potem so pa videli, da ljudje ne delujejo tako in so s pomočjo psiholoških videov, ekonomskih eksperimentov začeli široko teorijo človeškega delovanja razvijati. To je, ljudje delujejo zaradi dobrih razlogov, ki jih imajo. Zdaj, kaj so dobri razlogi? Dobri razlogi so tisto, kar ljudje najdejo, ko hočejo delovati in kar najdejo na podlagi situacije, v katero so vpeti in si jo poskušajo osmisliti. To je zelo široko in ni veliko razlaganja moči v tem, tako da je treba stvar konkretizirati in eno dolgo poglavje namenjam točno temu. Karkoli bi zdaj rekel, bi bilo nezadostno, tako da ne pustim pri tem in samo še drugo stvar omenim, ki je povezana s to. Torej, en način, kako delati v mojo teorijo, in implicitno je že v tej knjigi, v mojo teorijo ali pa v mojo knjigo, teorijo akterja, teorijo subjekta, je tako, da se človek spomni, da poskušam razlagati človeško delovanje, tako da se sklicujem na njihove domnevne dobre razloge, ki so jih imeli za delovanje. To je bolj manj eufemistično rečeno, to je folk psihologija. Kako reči, da je gospod Smith danes zjutraj, ko se je odpravil na delo, vzel dežnik s seboj, tako da vidimo prvič, da je deževalo, drugič, da je imel priložnost dežnik pred vrati in pa tretjič, da je imel željo, da ne bo mokar. In zato, to je folk psihologija. Ampak jaz mislim, da sociologom folk psihologija na zelo splošni ravni dost prav pride. No, druga stvar, ki je pa bolj znanstvena in verjetno bolj primerna, je pa, da ko ne zadošča folk psihologija, da sociolog dela uvide iz kognitivne znanosti, iz kognitivne psihologije, socialne psihologije, uvide glede tega, kako človeški um deluje. En dober projekt v zvezi s tem, jaz bi rekel, je od Gerda Gigerenzerja in reče mu, kako že, fast and frugal heuristics, to je heuristike, varčne in hitre heuristike. On empirično raziskuje, kako pač ljudje delujejo v določenih situacijah in jaz mislim, da sociologi se imamo nekaj za naučiti od tega, da vidimo, ko enkrat vemo, kakšni so interesi ali pa motivacije ljudi, ne moramo še vedeti, kako bojo delovali, ampak če oddelamo te uvide iz psihologije, pa smo en korak bliže k temu. To je moj kratek odgovor. Super, ko me čaka, da berem, samo da ne boš psihologiziral, ker potem si me zgubil. Verjamem, gledam, da sem sociolog. Ja, si mi ti zaupan, ampak vendarle bi te spet spomenula na E.P. Thompsona. Ne? Zato karakteri, pravzaprav tudi, če jih definiraš kot osebe, kot posameznike, individue ali pa kot množico, ki deluje po nekem racionalnem, se pravi, boš moral definirati, kaj je to racionalno, ja. Seveda z perspektive, ne, ja, posameznika, subjektivna racionalizacija zagotovo prisotna. Ampak v bistvu akter je vse le zgodovinsko bitje, zgodovinski subjekt z zgodovinskim spominom. In če povedaš, moralno ekonomijo pri E.P. Thompsonu, ne, v času množičnih protestov proti višanju cene kruha, ne, Anglija 18. stoletje, on lepo pokaže, da pravzaprav vzorec protesta je bila predhodna moralna ekonomija, ki je bila dojeta kot pravična in jo je višanje cene porušilo. Spravi, gre za protest glede na zgodovinsko referenco. Če pogledaš feudalizem, stara pravda, ne, puntarske pravde so bile tudi, ne, pravde za staro ekonomijo, za stari red pravičnosti, ne revolucionarne. Ne. In če pogledaš najnovejše etnografije varčevanja v mediteranskem svetu, ne, Španija, Italija, Portugalska, tudi Grčija, antropologi, zgodovinski antropologi pokažejo, da pravzaprav gnev ljudi je zgodovinsko konstituiran, ne, se pravi spomin na socialno državo, spomin na obljube, ki so bile vezane na socialno pogodbo, na družbeno pogodbo in tako naprej. Se pravi, akter je zelo zaznamovan s historično sociologijo že vnaprej, ne, ga imaš na pladno. Ja. Da... Moj odgovor bil podoben, kot ko se ga spomneš verjetno in bom na hitrega opisal za ostale, ki se ne spomnejo tega, pri Čibarju. In to je, izhodišče gotovo morajo biti v zelo širokem pomenu te besede, interesi, subjektivni interesi ljudi, kot je potreba po materialni dobrobiti, po avtonomiji in tako naprej. Nihče se ne bi uperil s svojim feudalnim gospodom ali pa kapitalistom, če ne bi imel potrebe potem, da ne dobiva tako nizkega plačila, kot ga dobiva, ali pa da, če ne bi imel potrebe potem, da ne gara 18 ur na dan tlak, pri tlaki za nekoga drugega. No, s tem začneš. In potem noter seveda nujno prineseš v analizo zgodovinske okoliščine, tako bolj materialne zgodovinske okoliščine kot miselne. To je socializacijo, kakšne so norme. V Indiji so drugačne norme kot v Evropi. Oboji akteri bojo
na začetku delovali, to je podlaga za njihovo delovanje na podlagi svojih interesov in še marsičesa drugega, ampak ti interesi bojo potem ukrivljeni, obarvani, premaknjeni, zamaknjeni, glede na to, kakšna je njihova skupnost in kaj pravi ta skupnost, kakšne so norme dobrega delovanja, kakšne so norme recipročnosti, kakšen je spomin na to, kako so se dedje borili in podobno. Tako da popolnoma spremem to točko in v knjigi, ki je bolj posvečena metateoriji, razglabljanju o tem, kakaj je teorija akterja, bolj kot ta, bo vse to bolj bogato urisano kot v takšni knjigi, kjer je samo implicitno nakazano. Ja. Lahko eno provokativno vprašanje za oba? Vsekakor. Če vzamemo moralno ekonomijo in to, kar si ti zdaj povedal, racionalno izbiro kot vodilo za marksistično analizo, ne, potem ugotovimo, da ljudje nočejo biti delavski razred. Ali pa nočejo biti revolucionari. To je bilo pa moje vprašanje, ali je revolucija, proletarska revolucija mogoča, še mogoča, kakršnakoli revolucija. Če pogledamo slovensko situacijo, vstajnike, ne, ljudje so srečni v srednjem razredu, ne, dokler jih tam pustimo pri miru, in ne nižamo plač in privilegijev, za katere se jim zdi, da jim pripadajo? Jaz mislim, da zelo malo mogoče. Ena od stvari, jaz sem začel, kot verjetno veš, začel kot navdušeni radikalni marksist 5 let nazaj, ki je skušal vse pojasniti z marksizmom in skozi leta sem odkril, da v enih točkah je marksizem res močen in je mogoče bolj močen, kot sem nekoč mislil, v enih točkah je pa skor brezupno napačen in naiven. In ena od teh točk, glede katere sem zelo pesimističen postal in je vplivala na moje politično vedenje, je, da jaz mislim, da nasplošno je revolucija, ki naj bi bila po klasičnem marksističnem izročilu nekaj, kar je naravni interes delavca. Če si na položaju delavca, lažnice imaš lažno zavest, boš revolucionar spontano. Vidimo, da ljudje niso revolucionari spontano, zihar imajo lažno zavest. No to jaz mislim, da je zelo napačna razlaga in da nasplošno, tudi v kontekstu 1917, je bilo zelo težko postati revolucionar, ogromno organiziranja je potrebovala ta situacija in ljudje niso hoteli prostovoljno pušku, roke prejeti in sedeti streljati na ulice, zato da bojo revolucijo, negotovo revolucijo in vemo, kako negotova je bila, naredili. Danes, ko imamo na Zahodu, nekateri ljudje, seveda ne vsi, ampak nažalost, večina ljudi živi relativno dobro, gotovo kot prekerni delavec, sam vem, da tudi tisti, ki ne bi živeli relativno dobro, ne živimo tako dobro, kot bi lahko ali pa kot nekateri mislijo, da. Ampak vendarle ne živimo v blatu in ne jemo podgan, kot so jih morali v Rusiji, ko ni bilo več žita. Kaj hočem povedati je, da situacija danes na Zahodu je takšna, da če ljudje res, kot jaz mislim, da delujejo vsaj na podlagi svojih interesov, skoraj noben danes racionalno ne bo hotel biti revolucionar in s tem se morajo marksisti preprosto soočati. Jaz mislim, da je socialistična ali pa komunistična revolucija danes in v naslednjih 100 letih izjemno nizko verjetna. Žiga? Ja, jaz se stegam, pač mislim, da pač preveč stvari pač je za zgubi, da bi ljudi resno sprejeli pač revolucijo in klic orožje in vse te stvari. No. Mislim, da je vedno, pač, mislim, pustil, da se ne predstavlja tega, no? Da bi ljudje resno ogrožali svoje življenje, tudi čeprav je pač slabo, pač se zmeri bolj kot 200 let nazaj, da bi še delati revolucijo, ki spod, pač ni nikdo, da bo pol boljš, da bo po revoluciji bolj, lahko bo komoče slabo, da ni to še nekaj drugi. Ampak tukaj je mogoče tvoja mednarodna paradigma pa uporabna, ali kaj mu lahko k demokratičnemu socializmu kot Slovenija, kot država izolirana od mednarodnega konteksta? Gotovo bi rekel, da ne. Mislim, da se niti po tej pač usnane poti vojni težko pomirni, pa še nizam po taki, mislim, ne, pa še lahko teži. To uspeljemo, ampak ali preživimo? Ne? Ja. To je vprašanje. Tako, ker revolucija ni v eni državi preživela tudi demokratično, ja. Socializem ja. V eni državi. No. Ja, ne. Ne. Absolutno. Se mi zdi, da mednarodna perspektiva nam da jasno odgovor, da bomo pač tako, ko smo za čas Jugoslavije, pač to bilo v Avstrijo po iPhone, ja. Ne? Ne, gotovo. Ja. Jaz mislim, da je odgovor na to vprašanje gotovo. No, ampak je politično in teoretsko zelo pomembno. Pravzaprav imamo neko močno platformo, ki... Ne? Točno to skuša narediti, oziroma... Zbira glasove, da ta račun. Ja, to je utopično, ne? Jaz mislim, da zelo. Razen, če se ne razvodeni. Tako je kolegica, pa bomo pa tako morali končati, ampak seveda vam bomo dali glas, sam še to bi rekel, da ne bomo orientalistični. Kjer pa je, jaz mislim, potencial, nikakor ne nujnost ali pa celo velika verjetnost, ampak večji potencial ali pa večja verjetnost kot na Zahodu za nekaj takšnega kot socialistična revolucija, je pa globalni jug.
ker tam pa izkušajo takšne pogoje, za katere si človek reče, ej, mogoče bi pa bilo smiselno prijeti v roke kaj drugega kot zgolj izvijač, ki ga imaš na delovnem mestu, na zahodu dvom, ampak na globalnem jugu in vidimo, kje so stavke danes, kje so ogromne stavke, ki ohromijo države in se skoraj da tudi z policijo tepejo in streljajo v ulicah, na Kitajskem, v Indiji in podobno. Ne? Ja, kolegica. Ja, ta kot moja kolegica prej bom najprej rekla, da če sem narobe razumela, kaj se mi prosim popravite, ampak kako ste zdaj rekli, da revolucija ni možna oziroma si jo težko zamisliti. Ja, malo verje. Če vzamemo to predpostavko za resnično, kaj bi hkrati tudi predpostavljamo, da je trenutni sistem najboljši status, pač mislim, status quo je najboljši sistem, ki ga trenutno lahko imamo in zaradi tega, ker se doben ne upa oziroma nima, pač ker želja ni dovolj močna, se potem ljudje enostavno ne upajo se upreti, kar hkrati potem se me spet vrže na tisto zadnjo točko, da je pač enostavno zadovoljeno sistemom tako visoka, da v bistvu ne rabimo sprememb, kar se meni zdi napačna predpostavka, če mene vprašate, ampak me zanima, če je to iz tega. Ja, zelo dobro vprašanje in ne niste narobe razumeli. Jaz bi hotel reči, da najprej, in to je moja kritika frankfurtske šole in drugih marksistov, ni vse v kapitalizmu slabo. Nekatere stvari, kot je, če že hočete te reference, kot bi verjetno frankfurtska šola hotela, če hočete reference, kot je Marx sam bil ta prvi, je spostavil izjemno dinamičnost in ekonomsko produktivnost kapitalizma, tehnološko dinamičnost. Kapitalizem ima dobre plati in tukaj so krize in izkoriščanje in to, kar se dogaja na globalnem jugu, če se nihče ne more upravičati in gotovo ne bi jaz hotel upravičati. Ampak treba se zavedati, da če zdaj bolj izredno frankfurtsko šolo izpostavim, ko je kdo, Marcuse, ali sta bila Adorno in Horkheimer, ko so rekli, poglej, kako se zavaja množice danes, tako da se jim da pralni stroj, namesto da mora na roke prati. Jaz se hočem na to odzvati, hvala Bogu, da je obstaja pralni stroj. Pralni stroj, ta je bila ena kritika, pralni stroj, pralni stroj, pralni stroj. A je bilo to ideološka manipulacija? Verjetno ne, to je teorija zarote že potem, ampak tudi če je bila, a ljudje bolje živijo, ker imajo pralne stroje in ker ni treba na roke pomivati perila 8 ur pri enem potoku, gotovo. In zdaj, če so zaradi tega bolj pacifizirani, ja, deloma so, ampak v tej točki, samo v tej točki, ni narobe, da so bolj pacifizirani, da so manj revolucionarni, ker življenje je res lepše. Ko bi vsaj vsak imel pralni stroj, pa še vse druge stvari, ki jih rabimo, to je, da ne bi bilo več revnih ljudi, ko bi vsak vsaj imel eno graščino, kjer dobro živiš in 1000 evrov na mesec brezpogojnega dohodka. To je ena stvar. Druga stvar je pa, da se strinjam z vami, da je nevarno in narobe, in jaz ne bi hotel namigovati v to smer, nevarno je narobe, da tudi na Zahodu, kjer je kapitalizem, kjer ima kapitalizem kar nekaj dobrih stvari, dobrih plati, nevarno razmišljati, da je zdaj pa je to status, ko je ok, pustimo mogoče malo pravice za ženske, drugače pa to. Ne, gotovo ne. Ekonomsko obstajajo izjemne krivice, zunaj ekonomsko obstajajo izjemne krivice, kot MeToo movement in ostalo podobno gibanje izpostavljajo. Zdaj, kapitalizem je zmožen živeti z vsemi temi gibanji, razen z ekonomskimi. To je mogoče točka, ki bi bila zanima za razpravo. Jaz mislim, da je prav in dobro, da čim hitrej, čim večjo možno enakost na vseh področjih seveda izvedemo in da take ogabne stvari, kot je spolno nadlegovanje, sploh v obliki, ki ga je izvajal Harvey Weinstein, mislim, strašljivo je, da to obstaja v 21. stoletju, ampak kapitalizem je zmožen živeti z in rade volje sprejme odsotnost takih neprijetnih, tragičnih, neprijetnih, tragičnih stvari, kot smo videli v primeru Harveya Weinsteina, tako je odleta. Ne? Ampak ne bo pa sprejel, jaz si ne predstavljam, ne smemo zdaj postvariti kapitalizma, kot da je oseba, ampak, ali pa stvar, ampak ne predstavljam si, da bi kapitalizem lahko živel skupaj z UTD-jem, z tem, da bi vsak Slovenc, vsak človek, ki živi na območju slovenske države, da bi imel 1000 evrov ali pa 700 evrov na mesec neto brez pogojnega dohodka plus socialno varstvo in vse ostalo, ena stvar je takoj problematična in to je, kdo bo delal v Hoferju, kdo bo odnašal smeti izpred hiš ljudi. Skratka, ljudje, ki danes opravljajo ne akademsko početje, ampak neprijetne službe, jih opravljajo v 99% zato, ker drugače mora preživeti. Z UTD-jem bi lahko preživeli in bi imeli izjemno večjo pogajalsko moč in bi zato moral Hofer in druge
firme, dati boljše pogoje, više plačo, manj delovnih ur. A je to nekaj, kar bi uničilo gospodarsko rast Slovenije? Mogoče, ampak če bi jo, je potem kapitalizem tisti, ki mora iti, ne UTD. Tako da v tej točki bi jaz razmišljal o razbijanju statusa, ko ne bi zagovarjal nikakor kapitalizma. Mislim, da je zelo pomirjena, zato ker se mi zdi, da kapitalizem pravzaprav nam v tem smislu pa res dela uslugo, ker se ne zna samo omejevati, ker je eksesiven, ker je poklepen, pogolten, perverzen na mnogih pogledih, se slej ko prej sam zlomi na svojem terenu oziroma nas pozove, nas interpelira, da se mi odzovemo. To je prvo. Drugo bi pogledala primer Slovaške. Jaz mislim, da to, kar smo nekaj časa poslušali, da je solidarnost mrtva, da so ljudje apatični, se je v deželi, ki pravzaprav smo najmanj na njo računali, zgodil ljudski glas. Ne? Tako da jaz mislim, da bomo mogli te koordinate moralne ekonomije, solidarnosti, ker kaj nas še enkrat pogledati, kaj se je zgodil z organsko solidarnostjo, ne, in tako naprej. Tako da ne, apsolutno, ker smo človeška bitja, mislim, da apsolutno se odzivamo na krivice še vedno, tudi če smo do kraja zmanipulirani s pravnimi stroji. Pa tudi če je revolucija malo verjetna, ali pa, ja. Bolj ni na drugo formo, ne. Tudi ta lažna zapira, da je revolucija, ali pa je forma, pač, zdaj, pa vas je dosti zadnja, pač tist, kar ni popolna revolucija, je slabost. Ampak tudi za nas priko, kaj sam, da je forma znotraj, kapitalizma, ki omogoča boljše življenje, pa se je vredno boriti. To je samo protest, ja. Mislim, je bolj iluzorno pričakovati, da edina prava revolucija samo napačka bo odpravila kapitalizem. Ja. Ker ga verjetno ne bo. Mislim, ja. Zelo verjetno ga ne bo. To sam za sebe, ne? Ja. To je, ja. Kaj je naše vprašanje, pa kako narediti čim boljše življenje za čim večje število ljudi, ne a moramo odpraviti kapitalizem. Zdaj, če je kapitalizem ovira za odgovarjanje na prvo vprašanje, potem mora iti ali pa mora biti spremenjen, ampak ne bi pa, kot bi nekateri kolegi, mogoče mlajši kolegi, fetišizirali, da mora kapitalizem past no matter whatever else. Ne? Torej, da tudi če bo zaradi tega življenje ljudi slabše, glavno, da je kapitalizem padel. Ne gre tako. Ker ta kapitalizem ni več kapitalizem, ne, s katerim smo na nek način bili vzgojeni kot zlo. Ne. To zlo ima danes čisto popolnoma drugačno anatomijo. Okej, okay, eno uro na pol spogovoriti, sicer je kolega roko dvignil, tako da še, bo treba zaključiti. Pa dajmo zaključiti, kolega, vi pa prosim, če vam je, stopite do nas, pa bomo osebno bolj kakšno rekli, pa se potem še enkrat zahvaljujem vsem, sploh kolegom z FDV in Milanu. Ja, to me res preseče, drugačno se zadnje dni nas bilo, kaj, 3, 4, Svodobno je zdoji tako, da drugaš. No, ok, ja. Hvala tudi za super vprašanja, zelo pronicljivo vprašanje. Ok, to je to.